Kar se tiče opreme gozdarja, ena najbolj pomembnih stvari imamo gozdarsko čelado, ki nas varuje pred padajočimi vejami v gozdu. Zdaj, pri čeladi je pomembno to, da je za profesionalno uporabo mora biti stara največ 3 leta. Vse, kar je nad 3 leta, jo moramo zakonsko zamenjati. Potem čelada mora imeti tudi glušnike, se pravi za zaščito pred ropotom motorne žage. Vemo, da motorna žaga proizvaja lahko tudi 120 decibelov. Za naša ušesa pa nekje sprejemljivo še tam do 85 decibelov. Čelada mora imeti tudi vezir, se pravi, ki nas varuje pred padajočimi, oziroma, kadar režemo les pred žagovino ali pred kakšnimi vejcami. Potem moramo imeti, se pravi, poleti neko tako švic majčko, ki mora biti žive barve, ali rumene ali rdeče. Tukaj, ko gremo v gost, mora stati zmeraj 2, zaradi varnosti, če se enemu kaj zgodi, da mu lahko drugi pomaga in da ga tudi vidi. Ne? Po zimi imamo pa recimo gozdarske jakne z dolgimi rokavi, ki nas jih tako varujejo pred smolo, umazanijo, tujki in tako naprej. Na koncu imamo, oziroma vmes imamo še gozdarske rokavice. Zdaj, teh rokavic je spet več vrst, ponovadi gozdari imamo take usnjene rokavice. Poleg navadnih usnjenih rokavic poznamo tudi take, ki imajo protivrezna vlakna. Recimo, če smo kaj bolj narodni, da če gremo po verigi motorne žage, da nas zaščiti pred vrezom. Za tiste mogoče bolj občutljive imamo pa tudi antivibracijske rokavice. Je pa res, da so tiste rokavice mogoče malenkost bolj drage. Na koncu imamo še gozdarske hlače. Spravi, gozdarske hlače imajo ponavadi na sprednji strani takole mrežico. V primeru ureza z motorno žago, tale mrežica motorno žago ustavi in s tem prepreči poškodbo, spravi, naše noge ali kakorkoli. Vlakna so samo spredi, zadi vlake ni, potem bi bile te hlače izredno težke. Zato moramo tudi mi, kadar z motorno žago delamo, moramo tako gledati, da je motorna žaga zmeraj pred nami in da ne žagamo recimo zadaj za sabo. In čisto na koncu imamo pa še gozdarske čevlje. Gozdarski čevlji morajo biti malenkost višji, da zaščitijo naš gležen, morajo imeti kvaliteten podklad, da ne bomo v gozdu padli. Spredi imamo tole zaščitno kapico in ravno tako imajo protivrezna vlakna. Mi v inštruktorji upamo, da se bodo udeleženci vseh naših napotkov držali, saj v nasprotnem primeru lahko pride tudi do kakšnih poškodb, česar pa si mi želimo čim manj v naših gozdovih.